Raziskovali smo področje energetike, mal splošno, mal bomo rekel evropske smernice, dogajanje v domove Sloveniji, pa seveda tudi dogajanje v Posavskem bazenu, ker smo energetski bazen. Ja, prišli smo do zaključka, da je poraba električne energije dejansko se povečuje in to se bo tudi nadaljevalo. Potrebno je najti nove vire električne energije, seveda spremljive vire, ekološke vire in pa seveda po drugi strani zmanjšati porabo. To sicer ne bo rešilo, tako da v vsakem primeru potrebno načrtovati nove vire električne energije. Ja, vsekakor je imel pozitiven vpliv. Dijaki so se poglobili v to področje, prišli do različnih rezultatov, se zavedajo situacije, ki nas čaka danes in seveda v prihodnosti, tako da zelo pozitivna zadeva, seveda tudi povezljiva z lokalnim gospodarstvom, z našimi podjetji v okolju, katere smo tudi v okviru tega projekta podrobneje spoznali, tako da ja, sigurno zelo dober projekt. Tako v moji skupini energetike je sodelovalo 6 dijakov, 3 dijaki iz srednje poklicne strokovne šole smer elektrotehnike, 3. letnik dijaki in pa 2 dijaka in dijakinja z področja gimnazije Krško, 2. letnik. Seveda najprej smo zastavili neke smernice, potem je vsak izmed dijakov nekako se poglobil v svoje področje, potem smo to združili, spoznali si eno delo drugega in potem nekako naredili na koncu skupno zgodbo, ki jo bomo danes tudi predstavili.